Jaz sem Jure Lesar in sem sanjač. Kot otrok sem rad poslušal pesmi in kasneje je pač me mama tudi nekako, ko bi rekla, silila na vsak način, da bi igral pač klavir. In jaz tega nisem hotel. Celo strgal sem tipko od sintesajzerja, od besa, ki pač nisem hotel igrati in kasneje mi je pač kupila večji klavir in novega učitelja, s katerim me je pač, kateri me je pač predstavil glasbo pač kot neko ljubezen do glasbe. En dan je prišel družinski prijatelj iz Nemčije, ki je prinesel kitaro s sabo in so nonstop igrali in se zabavali in meni je bilo pač mučno zato, ker sem tudi jaz želel biti zraven. In iz te želje sem se pač prišel od tega, da sem začel vaditi sam kitaro kot samouk. Prvič sem res ne nastopil za mladosti. Pred skoraj 10 leti smo igrali z Escobar z bendom, lih kar smo ga ustanovili, to je bil naš prvi koncert. Sem bil neko divje narave nastopanja, s katero sem pač to tremo hotel ukrotiti. Ja, naporno je bilo v bistvu, ful sodelovanje ves čas, to sem šel pol ugotovil, ko sem videl, da lahko sodelovanje tudi manj naporno, ne, ampak Jure je dosti izrazito vedel, kaj hoče in je hotel to slišati, jaz sem pa takrat bil tak, da sem mislil, da jaz itak znam to, pa njemu nikoli ni bilo dovolj dobro, ne. Mislim, meni pri njemu zanimivo, to, da ko se izraža, tako, se tako težko artikulira, ne, potem pa, ko berem njegove tekste, pa tako jasno vse in fajn. Ne. To me fascinira pri njemu. Ne. Ti s pesmimi, ko začneš pisati, zmeraj hočeš prijeti blizu sebe. Ne, to, kar si. S tem sem razvil nekako svoj slog pisanja in sem prišel do tega, da sem začel pisati pesmi v zmeri bolj v tem, kar se dogaja okoli mene. Zagaš komad in res daš ven samega sebe. Nekako se lahko tudi uživijo zdravo notri in nastane neka taka lepa energija, ne? In to je harmonija. In to je zelo v bistvu nalezljivo. Ne? To imam zelo rad. No? In to me, ta strast me žene po stvarjenju. Rad bi še proizvedel te občutke. Važni so te občutke. Se stalo je nesmiselno. Ne?